Današnja tiskovna konferenca je namenjena, da širši javnosti sporočimo zaključke in sprejete sklepe, ki smo jih sprejeli na današnji nujni seji. In sicer glede na sklepe prejšnje seje smo danes vsebinsko uskladili in potrdili naslednje sklepe. In sicer, da se vloži nova zahteva na pristojno okrajno sodišče v Ljubljani za odreditev predložene dokumentacije Nove Ljubljanske banke, Abanke, Nove kreditne banke Maribor, Banke Slovenije in Komisije za preprečevanje korupcije. Na specializirano državno tožilstvo se bo poslal dopis z prošnjo, da se nam predložijo dokumenti, ki se navezujejo na nepravilnosti in na sume kaznivih dejanj, storjenih v teh treh slovenskih bankah, Abanki, Novi kreditni banki Maribor in pa Novi Ljubljanski banki. Poslal se bo dopis na centralno banko v Nemčijo, regulatorja na Hrvaškem Hanfo in pa na Narodno banko Srbijo, da nas obvestijo komisijo o ukrepih in o opozorilih, ki so jih izvedli za slovenske finančne inštitucije, ki poslujejo in ki so poslovali v Nemčiji, na Hrvaškem in pa v Srbiji, in pa obvestila, s katerimi so seznanjali Banko Slovenijo. Sprejeli smo tudi sklep, da za priče, katere na komisiji ne bodo odgovarjale na vprašanja, da se zaprosi za njihovo zaslišanje okrajno sodišče v Ljubljani, in sicer na vprašanja, katere niso hoteli odgovarjati. Ta sklep velja tako za nazaj kot za naprej, in sicer po sedaj pregledanih magnetogramih bomo zaslišanje preko sodišča zahtevali za viceguvernerko Zadravec Capriolo, predsednika Komisije za preprečevanje korupcije gospoda Klemenčiča in pa gospoda Kramerja. Naslovili bomo pa tudi dopis na Urad za preprečevanje pranja denarja z prošnjo, da preiskovalno komisijo obvestijo o ugotovitvah v zvezi z Banko Slovenije, Novo kreditno banko Maribor, Novo Ljubljansko banko in pa Abanko. Zdaj, glede na pričanje in odgovore prič, ki smo jih zaslišali do sedaj, se je komisija soglasno odločila, da se razširi nabor prič, in sicer, da se pred komisijo zasliši nekdanje vodstvo AUKN-ja, Agencije za upravljanje kapitalskih naložb, nekdanje finančne ministre, nekdanje predsednike vlad, to pomeni gospoda Ropa, gospoda Križaniča, gospoda Pahorja in pa gospoda Janeza Janšo. Zasliši se tudi sedanjega in nekdanjega ministra za kmetijstvo, gospoda magistra Dejana Židana. Zaslišalo se bo še župana Mestne občine Ljubljane, gospoda Zorana Jankoviča, nekdanjega predsednika uprave družbe LHB v Frankfurtu, gospoda Egona Zakrajška in pa gospoda Bineta Kordeža. Komisija bo z zasliševanjem prič nadaljevala 20. in 21. marca, ko bodo zaslišani gospod Kovačič, gospod Plos, gospod Vidic in pa gospod Danilo Toplin.